rumen papir, drugi pa belega. Mislim, da ne boste za to preveč žalostni. Tako da bomo začeli s tretjim mestom. Silva Lukšič za tretje mesto, kar prosim. Sandra Tomović. Cvetka Peterlin. Zdaj pa pridejo na belem papirju. Alenka Tomc. Ana Gorše. Bodite ponosni na to. Brigita Sinur. Čestita. Hvala. Simona Pustavac. Barbara Krejčipiri. Andreja Burger-Muhič. No, zdaj pa prihajajo dobitniki priznanj za drugo mesto. Urban Debevc. Je. Malo skrajšava, ko je. Manca Hrova. Čestitam. Cvetka Kam. Moram se pohvaliti, da je to moja sošolka. Vesna Parker. Zdaj sta pa še dve zmagovalki za prvo mesto. Magda Kastelic-Hočeva. In še Helena Dugonjić. Čestitam vsem, vsi ste zmagovalci, zato, ker ste prišli in zato, ker ste pogumno in pač reševali vse te naloge in ustrajali do konca. Upam, da boste še prihajali na ta naša srečanja in da se še kdaj vidimo. Vsi imate gotovo Facebook strani. Jaz bi želela, da vsi širite oziroma naredite kratek zapis o tem, kaj se je dogajalo in kakšno mesto ste dosegli, tudi na svoji Facebook strani,
naj se širi naš glas. Ne? Torej, hvala vam in srečno in nasvidenje. Dodala, ker je danes bolj rečeno, kako so prerasli mentorico. Znam, da Bog je rekel, dober učitelj je tisti, ki ga učenec preraste. Tako, to velja za vse. Ne samo resnično, vsi učenci naj gredo višjo svojega učitelja. Hvala lepa. Ja, sej, tukaj jih je kar nekaj, ki so to rešili. Še so mladi, bodo še. Bodo še zrasli. Postrezite se še. Ja, je še mogoče. Kar podite še kakšno drobtinico. Hvala.